Dober večer še v mojem imenu. Vabim na oder na krajši pogovor naslednje tri ustvarjalce filma. Najprej glavnega igralca Primoža Vrhovca. Potem seveda avtorja romana in soscenarista Zorana Benčiča. In režiserja filma Mateja Nahtigala. Jaz bom tu, druga pa še kaj, čisto v redu. Torej bo Rok Osterberg našel morilca svojega brata ali bo v večnosti prej konec? Prej bo v večnosti konec. Prej bo v večnosti konec, v redu. Kaže res. Obstaja ena velika razlika med špicami ameriških in evropskih filmov. V ameriških filmih je ogromno ustvarjalcev, asistentov teh ustvarjalcev in asistentov. Pri evropskem filmu je pa tega manj, ampak gledamo vse, kdo je podprl film. No in v vašem filmu je na koncu tako, skoraj kot bi brali recimo imenik Velenja. A je bila kakršnakoli možnost, da film ne bi nastal v Velenju? Jaz mislim, da ne. Ne. Se pravim, da neka udarniška mentaliteta se po moje pozna na tem izdelku najbolj. Okay. Gre Psi brezčasja, vsi vemo, da je to gverilski projekt, saj v kontekstu slovenske kinematografije. Da je temu res tako, smo videli tudi v Portorožu, ko je bil s strani uradne žirije nekako popolnoma spregledan. No, postali pa ste, tako kot že Zoranova knjiga, tudi vi, tudi film nekako ljubljenec kritike filmske, ki je vaš film razglasila za najboljši celovečerni film festivala. Kakšnimi pričakovanji ste pravzaprav kot popolni outsideri prišli sploh na festival slovenskega filma? Z nikakršnimi. Meni je bilo takrat da se konča to, da sem zaključil, nisem imel nobenih pričakovanj, da ga nisem niti vedel, kak bo odziv, niti nisem računal na to. Jaz sam vem, da sem naredil najboljš, oziroma vsi mi smo naredili najboljš, kakor smo lahko s tem, kar je bilo dano, in to je to. Zoran? To je to. Groza vsakega spraševalca je, da odgovarjajo v enozložnicah. No pa mogoče zdaj kakšne dve besedi več. Namreč že sam roman je pisan precej filmsko, tako po strukturi, kot po drugi strani, skoraj na vsaki strani imamo neke reference na film. In dejansko ste v filmu črtali nekaj stranskih oseb, pa morda manj pomembnih prizorov, drugače pa je to kar precej natančna pravzaprav preslikava romana v film. Glede na to, da je to vaš prvi scenarij, vsaj prvi scenarij, ki ga poznamo, upam, da ni preveč nesramno, če vprašam, kje ste se pravzaprav naučili obrti pisanje scenarija, ki je neka taka rak rana slovenske kinematografije. Ne, mislim, prva stvar, niti to ni glih nek dober scenarij. To v principu zdaj, ko se imamo drugi scenarij že. Ne, mislim, pazi, ta drugi scenarij je v principu, jaz mislim, da veliko bolj razdelan, veliko bolj racionalen kot prvi. Ampak ok, mislim, ta prvi je za ta nivo, bi rekel, ok, to je kot neka mala šola, katero smo dali skozi. Mislim, da vsi, od producenta do režiserja, montažerjev, scenaristov in tako naprej. Hočem reči, to je zelo, mislim, ljudje se smijo, ampak v principu, to je zelo relativno. Mislim, dober scenarij. Ne, se nisem rekla, da je dober. Rekla sem samo, kje ste se učili te obrti, ker neke obrti je pa treba obvladati. Mislim, da smo izvlekli malo iz konteksta. Mislim, ok, gledaš filme, jasna stvar, jaz sem bral svoje cajte vse, kar je v principu napisano, glede prevedeno.
v slovenščino glede scenarističnih teh tehnik in tako naprej. Ampak najboljša stvar vseeno, ki se je zgodila, kar se tiče scenaristike same, je, meni se zdi osebno za nas laike, od Vrlovca prevod tega ameriškega tipa Sida Fielda. In jaz mislim, da to naj bo osnova vsakmu tipu, ki začne karkoli pisati. Mislim, da so tudi tam neke smernice, ki jaz mislim, da ki so realne, da se razumemo, ki so v principu dokazane. To ni stvar, ki bi, ne vem, on delo iz neke nadrealistične stvari pisal, karkoli. Tako da jaz mislim, kar se mene tiče, berite tistega, naj bo to začetek smernic, zakonitosti. Ok, jemljem nazaj v redu scenarije. Kje in kako pa ste v zgodbo vstopili vi? Pravzaprav to je bilo eno zelo tako zanimivo naključje, ker za audicijo sem zvedel pravzaprav prek prijateljice, ki je hotela iti na audicijo in me je prosila, da grem zraven. To vem, da je bilo tako, da sem pa rekel, če greš ti, bom tudi jaz se pridružil temu, pa šel tako, nisem nobenih pričakovanj, nisem niti vedel, o čem se dogaja, zakaj se gre. In potem sem šel na audicijo, so me poklicali, da sem dobil vlogo, sem se dobil z Matejem, da sem sploh zvedel, zakaj se gre točno, ne. In kasneje sem dobil to tudi Zorana roman, ko sem ga prebral in ne vem, roman me zelo navdušil v tistem trenutku in sem rekel, ja, z veseljem gremo v to, razložili so me, kakšen projekt bo to nasplošno, ampak sem rekel, gremo, probimo, naredimo najboljši in najboljši tudi smo. Ni pa to vaša prva vloga, nastopili ste že v kratkem filmu Poljub smrti. Ja, to je bila... Ki je tudi neka žanrsko kriminalka, je to naključje? To je bilo še med tem, ko sem jaz študiral igro v Beogradu, je to pravzaprav edini kratki film, kriminalka tudi, ko je prišla ven. Imam še dva tudi zelo taka gverilska projekta, ki še čakajo, da pridejo ven, ampak mislim, ja, da je to čisto naključje, da se je tako poklopilo, no. Pa imam še ostale filme, ki so bolj študentski filmi v Srbiji, ko smo snimali. Kaj pa po tem filmu ste dobili kakšno vabilo naprej? Smo dali nekaj v pečico. Okay. Psi brezčasja so prvenec v večjih pogledih, režijski, scenaristični, montažerski in tako naprej in tako naprej. Med drugim je to tudi debi pravzaprav producentske hiše Lignit Film. Jaz mislim, da si danes tu še en zasluž aplavz, to pa je izvršni producent Tomi Matič. Enkrat ste mi že v pogovoru dejali, da na točki, ko je on vstopil, se pravzaprav ta projekt sploh imel neke minimalne možnosti. Ja, iz tega se je, v začetku je bil to zelo mali projekt, polk je pa Tomi vstopil, je pa to dvignil na en velik višji nivo. V kakšnih pogojih ste delali? Udarniških. Kako pa vam je uspel pridobiti nekaj igralcev, ki veljajo, recimo, pač te starejši, seveda, Ratko Polič, Ivo Barišič. To bi lahko Tomi povedal. To bi, ja, seveda, to je vprašanje za Tomija. Ja, ampak on nikoli noče... Jaz bi rekel, dosti je bilo tukaj angažiranja na osebni ravni, recimo Niko Goršič in podobni so ogromno pomagali pri tem, da smo dobili tudi te igralce. Tudi kaj drugega še. Pa sigurno je veliko vplivalo na to, da so prebrali scenarij in so se sami navdušili nad tematiko in kako je to napisano, tako da veliko so rekli, da so rekli, da to je bil tista pravzaprav klackalica, da so sprejeli ta film. Zdaj, ko bo drugega prebrali, bo hoteli plačati, da sploh nastopi. Zdi se mi zanimivo, v tem filmu pač opisuje oziroma kaže svet, ki ga poganja kriminal, politična korupcija, življenje posameznika je kako že met kocke, popolni fatalizem, cela črna poanta, film, ki pravzaprav govori tudi o nekem družbenem nasilju, vsakršnem nasilju, nasilja pa mi na tem filmu skoraj da ne vidimo. Kako ste se odločila speljati v bistvu tak film brez nekih eksplicitnih prizorov nasilja?
Ne mislim, da je to kaj slabega, zdi se mi to Ne, zanimivo. absolutno. Saj, mislim, če nimaš denarja in delaš film, kriminalko, to pomeni, ok, si delal napako, da v principu hoče narediti kriminalko, ker se strela. V principu ni potrebno. Ker lahko izpade low budget kriminalka kot zadnji tretji razredni ameriški film. In to je bila naša osnovna ideja, da naredimo kriminalko brez, da bi se pokazala pištola. Sicer vse, vse, no. ampak ja. Ok, celo mali strelje, ampak v tem je poanta, ne, da v principu to hudanic zgodba, če on hoče detektirati, glavni lik se sprašuje, kdo je glavni morilc, oziroma kdo je morilc. Ampak, a je sploh pomembno, ko priješ na konec zgodbe, point o tem, kdo je morilc? Na nek način ni, a ne. Mislim, ljudje včasih rečejo, ok, mi smo naredili lik, ta tip Rok Osterberg je mogoče pasiven. Iz velikih vidikov je on pasiven lik, on praktično, ne vem, ne raziskuje, ne išče, tako kot po nekih prototipih mora nek lik detektiva delati, to ali pa raziskovalca, ampak njemu prihajajo, v resnici mu prihajajo neke informacije, ne da bi se on potrudil za to. Sem stvar v tem, da hočem reči, na nek način je ta Osterberg ogledalo trenutnega stanja enega nadpovprečnega lika, ki pasivno, zavedanjem spremlja vse, kaj se okrog njega dogaja. In zato je konc tega filma tako je. Zato je konc filma fatalističen. On bo iskal morilca, čeprav vsi vemo, kdo je morilc. Ampak pazi, drugi scenarij. Mi delamo korak naprej. To bo pravi moving picture. Tu več ne bo pasivni tip. To bo jebeno nevarno. Ali? Odlično. Še ena zanimivost oziroma meni zelo simpatična zadeva v tem filmu je jezik, uporaba slovenščine. Vemo, da v slovenskem filmu smo imeli kar velikokrat težave za slovenščino, se pravi, slovenski gledalec je sprva tako navajen brati podnapise, ker gledamo večinoma tuje filme in morda ne znamo poslušati svojih filmov. No, tu pa je slovenščina precej posebna, ker je precej knjižna, kljub samo, ni toliko pogovorna, ni toliko slengovska, precej knjižna je. Je bilo treba nekako znivelirati vse igralce na nek približno isti nivo, pa da se vseeno ohrani tudi ta poetika, ki jo je Zoran imel v knjigi. In tukaj bo treba samo nekako paziti, da se to spravi v nek feeling, ki se bo pol čez cel film vlekel in da bo približno enako. Tako, to je bil največji challenge tukaj. Prej ste rekli, da ni bilo nobene možnosti, da film ne bi nastal drugje kot v Velenju. Obenem pa v bistvu Velenje tu, še posebej za ljudi, ki Velenja ne poznamo ali ne živimo, precej neprepoznavno. To je point, ja. Vem, ja. uspelo vam ga je pravzaprav tako zdizajnirati v neko urbano, ampak zelo anonimno džunglo na nek način. Tudi film ima zelo univerzalno poanto in v tem smislu že dolgo časa nisem videla tako neslovenskega filma, kot so Psi brezčasja, pa me zanima, kako mislite, da bo publika pravzaprav, oziroma imate že kar nekaj izkušenj za raznih projekcij, kako publika. Pa meni se da je glih ta distanca do tega, da se ne da determinirati, kje je, pa da se tudi po jeziku ne zna določiti, kje se akcija dogaja, mu daje neko univerzalnost, ker konec koncev vsi noir filmi se ukvarjajo z neko tematiko, ki je skupna vsem nam, kot bitjem in recimo nekim infrastrukturam, ki se pojavljajo vse posod po svetu. Tega glih s tem se ta uniformnost lahko pol razširi vse posod. Ja, tu je point. Če gledaš imena, Ja, to niso neka imena. slovenska niso Po res. principu, To je to mešanca so vsega, ja. zelo neutralna imena. Tu se govori o denarju, ampak denarja, valute, ti ne veš, za katero valuto. Je stilizirana, ja. Ja. To je bila
Jaz se spomnim filma od Waltera Hilla, Driver. V tistem filmu v celem filmu ne slišiš imena. Lik je nastopil, normalno. Ni imena. Ni to John iz 5. ulice. Hočem reči, lahko se naredi stvar čist. Po neki strani ni umestitev v določen prostor poanta. Ja, to Razumeš, ni nikoli, mi ne delamo nacionalnega filma. Kundera, zdaj sem prav Kundero, kak ti piše, en esej. On, ne zabam se, dobro, ko vas jebe. Ne, Kundera je super, povej, no. Ti glih piše o teh stvareh, zakaj umestiti ali pa zakaj vsaka stvar, ko narediš, zakaj ti pol more en, ne vem, domovinski tip vprašati, mislim, v kak smislu je pa to v nacionalni prostor upeljano ali pa karkoli. Tip je eno najbolj banalno stvar rekel, če se prav spomnim, za tega Smetano, skladatelja, za to njegovo klasiko, mi smo se vsi učili, Vltavo. Tip je napisal Vltavo, njega so vprašali, ampak kako pa Vltava spada res v ta nacionalni prostor? Tip je pisal Vltavo, kot je pisal. Ne, če sem rekla, da je to najbolj neslovenski film, ki je bil posnet v zadnjem času v Sloveniji, to je bil kompliment. To ni bila zdaj... Ne, absolutno. Ne govorim o tem. Jaz sem zašel. Tale film ima 3 očete, Mateja, Zorana in Tomija. Koga je bilo največ slišati na setu? Ja, mislim, da jih ima celo več očetov. No, recimo. Ampak te 3 glavni, Matej je bil zihar od samega štarta tukaj nekako alfa in omega tega, kar se je dogajalo. Je bilo pa tudi tako, da recimo Zoran in Tomi sta imela tako eno zelo zdravo distanco do tega ustvarjalnega procesa med snemanjem. Tako da smo že od samega začetka z Matejom res šla v detajle in nekako glede na to, da je prvenc, da niti en, niti drug nimava izkušenj in da sva se veliko pogovarjala o tem, kaj pravzaprav hočemo s tem filmom, lepo mi je razložil, tako da tudi potek, mislim, zelo, kakor daje odlične napotke, tako tudi zelo dobro poslušan. Se pravi, ni ne diktator, niti nič, ne postiči svobode, nekje na vmes. Pa sej, mislim, da je bilo to res, da je šlo tako čisto vzajemno. Dokler nisva prišla do skupnega imenovalca, sva probavala, smo iskala in ne samo z mano, z vsemi igralci, je bilo tako, da smo prišli tako, da proces dela je bil zelo fajn. Mislim, veliko je že pomenilo to, da smo se dogovorili z Matejem, ker je bil tudi na en vrste moj predlog, da imamo vaje. Že pred samim snemom, tako da smo en mesec vadili, tako, ne lahko rečem na način, kot za gledališko predstavo. In iz tega je potem vse skupaj pravzaprav nastajalo veliko bolj pristno. Menda vam je Radko Polič na snemanju rekel, da se vam vidi, da niste študirali na Akademiji v Ljubljani. To je bil najbrž kompliment. Da vem, mislim, moram že verjeti, da je kompliment glede na to, da je pač priznam po celi Jugoslaviji in to, tako da, a je, ali ni. Pa da je znam kot hejter Agrafeteja. No, to pa je, ja. Ja, to poznam. Za sabo ima film že 2 festivala, v Vancouveru, v Pragi. Kakšni so bili odzivi? Tomi. A ni bilo ekipe tam? Vancouver, Praga, zdaj v Portugalu. Zdaj je na portugalskem film, pa še nekje. Mislim, da v Stockholm pride junija ali nekaj tale. Odzivi te vprašam. Reče me? Odzivi, kakšni so bili? Fajni. V Pragi so bili fantastični, moram priznati. Jaz sem bil prijetno presenečen. Mi smo prišli tja tako kot dosta anonimus, ker smo pač lignit film. Drugi imajo velike mašinerije, ki se s tem ukvarjajo in tako naprej. Mi smo prišli z enim letakom, ampak je bilo super. Moram priznati, da
smo bili tudi v tvoritveni filmu eni zelo lepi dvorani, podobni kot ta, sam da sprejme, mislim, da 600 gledalcev Lucerna. Smo odprli festival, tako da je bilo super. Da, ja. Na tej točki pa bi jaz predala publiki besedo. Kakšno vprašanje? Čestitke, da vam je uspel ta projekt izpeljati, ker je independent, sem kar na glas povedal. V bistvu me samo zanima, koliko čikov ste skadili? So čiki. No, to bom lahko jaz povem iz prve roke. Ne. Prvo bi se rad upravičil sem kadilcem za te lušte, ki smo jih delali čez film in hvala, da ste zdržali, no, tisti, ki ste zdržali, še vedno. Ja, pa še pogovor, ne. Koliko suma sumarum, ne vem, koliko smo skadili, vem pa, da v sceni z Katarino, ki smo v spalnici, kjer skozi kadiva in smo veliko menjali in to, je naša scenografka Finja, Urška Majzek. Cigareto je bilo 12.237. No, on ve točno številko. Jaz pa vem, da mi je samo ona rekla, da smo eno tiste tulce, ki so 200 noter, da jih je za ta snemalen dan zmanjkalo. Ki jih je filala s tobakom. Mislim, se nisi vse pokadili, malo se rezali, malo se ampak ogromno. Temu bi zdaj lahko sledilo naslednje vprašanje, koliko ste spili alkohola. Med snemanjem? 0. Pravzaprav sva pa res z Matejem probala eno sceno, da bi bil jaz dejansko pijan. Ni šlo čez. Ker, ja, ok, prvi tek je nekako bil zelo pristen, kaj mogo biti, ne. Pa smo pa ponavljali, pa se nič nisem spomnil, ne, kaj moram ponoviti in kaj reči, tako da, ne, je bilo kar trezno. Še kakšno vprašanje? Pejte na čik. Potem pa vas vabim v kavarno, najbrž na kozarec in seveda pred kavarno na cigareto. Hvala lepa. Hvala.